Igra parket je ena najstarejših igr košarkarskih v Sloveniji. Vedno smo igrali pod blokom, ponovat na lokalnem igrišču, takrat, ker smo pač morali kaj početi. Ne? In prvo pravilo parketov je, da se zbereš nekoga, ki je slabši od tebe. Ne? In zdaj on si bom zbral enega, ki sem pripričan, da ga bom premagal. Recimo, Jurja, greš še na parkete. My name is Bora, ajde. Ok, gremo ene parkete, ne? Gremo, kakšno? Parketi, lahko žogo. Parketi se igrajo tako, ne, da slabši zbere eno mesto. Če še mogoče iz tega niste razvali. Za enkrat je še slabši, ne? In potem mečeva, ne? Prvi koš šteje dve točki. Prvi koš šteje dve točki. In dve točki se boste zdaj zabeležili. Tako da ni nujno, da je on slabši. Ne? Potem nasproti, ko tako ležo, bo pošleš. In. Da ste videli, da bo jesa tleni tako vse mogoče. Kot se zdi. In to je igra živcev. Ne? Ker potem moš še enkrat zadeti, ne? Jaz za njima. Spri sve štape. Zdaj je jaz to. V bistvu je popustil že, ne? Skoda. In esat vodi ena proti nič. Zdaj jaz vodim ena nič in zberem, zato parket kamen odgovarja njemu še manj. Odgovarja kar prej. Od tukaj ni lahko zadeti. Zadeti obloč, ne? Tako da je zdravljeno. To je pa zdaj. To je pa zdaj. Roka, to je roka. To pa zdaj, zdaj že 90% 2 proti. Tem klasičen parket, ki meni zelo odgovarja, ne? To je tukaj, ne? Ampak to tudi Jure, kaj? Zdaj že malo bolj prisnosil, ne? Mali figuri, ne? Ja, ne? Napaka amaterskega športnika, ker tisti, ki so se malo profesionalno kaj športna zrep, to prvo še leti. Ja, res je to. Zato je on bil profesionalc, jaz sem pa amater. Jaz pa malo močnejše roke in zato je zbral mesto, ki je malo bolj oddaljeno. Koša. Zdaj mu je greben zrasel, zdaj misel, da je najjačen. Jaz sem tukaj. Ja, in zdaj zbira tist, kar njemu paše. To je igra žutka. Ja.
Zdaj se jaz mačam. Sad je tudi potrebno, da se dopošče vrlo. Kakšen posnetek? Vračamo se na te komade standardne. Klasične položaje. Mislim, da stvar bomo zdaj zaključili. Ja, to bi še če je. To je samo zvesta. Mislim, da vse, kar še zunanje dejavne, kar se zdi. Ok, 27. Mogoče. Mogoče odločilna cesta. Lahko si zelo blizu sproti, ki stojiš v bega. Je to vpliva na koncentracijo. Seveda, to ni prijatno, kdo nas proti. To je zelo slabo, zelo slabo. Dole, ne? To so bili klasični parketi, klasična moja napaka, celega življenja podcenjoval sem ga, ne? Tako da psiha je v bistvu spet odločen, to je fajn pri košarki. Koliko si jih ti igral v življenju parketov? Veliko, ampak mislim, tudi če smo na asfaltu igrali, smo rekli, da je parketar še zmer. Ker je dosti menšen. A vi ste rekli parketar? Ja, ja, in to, ki je bil polepljen, to se spomnim iz otroštva s čigumi, da smo iz čigumi zbirali. Ste pluvali? Ne, čigumi je prilepljen na asfalt, ne. Aha, da ni bilo treba pluvati. Ok. To je to, da bi pa jaz sam še nekaj povedal. 22. aprila pred klubom Cvetličarna vas vabimo na tekmovanje v metanju parketov in takrat bo nastopila po parketih seveda tudi beograjska rock skupina Van Gogh. To je v bistvu dobitnik nagrade MTV za leto 2009, tako da vas vabva 22. aprila v Cvetličarno in seveda tudi na parkete, da vidimo, kdo je boljši. Če pojede o akciji še kaj? Ja, v ta namen smo organiziramo tudi dražbo predmetov naših znanih športnikov. Med drugim bo tudi Jure prispeval nekaj, pa Dejan Zavec bo prispeval rokavice, dres Jake Lakoviča, Barcelona. Potem so tukaj rokavice od Samirja Handanoviča, našega panterja, ne? In pa ena malenkost od podolimpijske prvakinje Sare Isaković. Tako da upam, da boste tekmovali in si prislužili. No, se ne kopalke, mislim, da je rekla.
To je zdaj, to je največja enigma, kako Sara dala.